Dobar dan iz Ljubljanskega studija 137. To je jutrišnje kinotože, kot smo ga obljubili včeraj. Zato od včeraj na danes je jutrišnje. Okay? Nadaljujemo od prej, ko je šla beseda o Alienu, osmem potniku, znanstveno-fantastični seriji, ki se grozo v globokem vesolju in ki ni para pod našim soncem. Če razpravljamo o Alienu, moramo pravzaprav govoriti o pošasti in o počasnici Ellen Ripley, torej o nasprotniku in o junakini. Alienov je več. Ripleyjeva denimo prvega pospremi v vakuum vesolja, enako naredi z mamo Alienko v nadaljevanju, vmes pa pospravi še na ducate bojevnikov. Alieni so namreč kot sršeni, samo da lahko še bolj pičijo. Enako imajo matico, kraljico, ki leže jajca in imajo hordo sterilnih vojščakov, Ripleyjeva, ona je pa ena in edina. And you let him in. I was obeying a direct order, remember? Ash, Wendallis and Kane are off the ship. I'm senior officer. Oh yes, I forgot. You also forgot the science division's basic quarantine law. No, that I didn't forget. Oh, I see, you just broke it. Naj vam ne bo nerodno priznati, da ste malo zatreskani v Ripleyjevo. Vsaj mi smo bili. Ni je bilo prej take babe na filmskem platnu in dvomimo, da bo kdaj spet. Neubranljiva je njena kombinacija dekliškosti, materinskosti in agresivnosti do alienovske svojati, s čimer pa smo povedali lepo. Poleg tega, da z beštjami vedno obračuna s pomočjo česarkoli že ima pač na voljo, jo določa še dvoje. Vedno se pokaže tudi v spodnjem perilu, v navadnih hlačkah in majčki, kar je ob visokorasli sigurni Weaver videti posebej luštno. Bolj resna je hecna stalnica v zgodbi. Ripleyjeva ni na začetku nobenega dela vodja, vedno je nad njo nekdo višjega čina. Ampak prav vedno ima ta nekdo nesrečo, na kar Ripleyjeva samoumevno postane lider skupine, pa če tudi je morda še kdo s činom nad njo. Vse to ni ušlo niti akademiji, ki je Ripleyjevo iz drugega Aliena nominirala za Oskarja. Tako je, to je bila tista nominacija za znanstveno-fantastično junakijo. Junakinjo. So I made a decision and it was wrong. It was a bad call, Ripley. It was a bad call. Bad call? Right. These people are dead, Burke! Don't you have any idea what you've done here? Well, I'm gonna make sure that they nail you right to the wall for this. You're not gonna sleaze your way out of this one. Right to the wall. Ripley, I expected more from you. I thought you'd be smarter than this. O sami pošasti povemo to, da je dobila Oskarja. Oziroma, dobil ga je njen oče, švicarski slikar in kipar H.R. Geiger, ki je Aliena pa ustvaril po enem svojih kamnotiskov. Ridley Scott je bil videl to umetnino in je bil dejal. To je to. In nastala je strašna in obenem lepa ter izvirna biomehanična stvaritev. Morbiden pozdrav iz soobmočja seksa in smrti. Nastal je tujek, tujec, alien, pri katerem ne veš dobro, ali te bo še pofukal, preden te bo prefukal. Hello, I got a goodie. An unstable planet. 85% probability of an unstable planet in the Veil Nebula that will probably go off its orbit and hit a star. You want to blow it up? Real good, Boiler. That's what I'm looking for. Chart a course for the Veil Nebula. Pin back. Show me the chart line. Let's have some music in here, Boiler. Kje je naša ustana? Your thing. Trilogija Alien je hud horror trip po vesolju, seveda pa ni brez vplivov. Poleg očitnih, kot sta filma The Thing in It, The Terror from Beyond Space, moramo omeniti še najmanj dva, ki pa sta tako močna, da sta pravzaprav predhodnika. Pri obeh je imel prste vmes Dan O'Bannon, tudi avtor zgodbe Aliena. 5 let prej je z Johnom Carpenterjem posnel odtrgano vesoljsko odisejadico Dark Star, v kateri je že vse, kar je v Alienu. Tam je vesoljska ladja, je posadka, je alien in so posebni učinki.
Ridley Scott je z ekipo naredil ladjo bolj ladijsko, igralci so prvorazredni, Alien, torej osmi potnik, pa več ni šala. Posebni učinki pa so zdaj dragi. Da pa so še izvrstni, je zaslužen projekt Dune, vsestranskega Alejandra Jodorovskega, ki se je spisano druščino, med katerimi so bili Orson Welles, Mick Jagger, Salvador Dali, Geiger, Stripar, Möbius in najbrž še kdo, kakšna beba najbrž. Ok, ne bomo nadaljevali. Jodorovski se je skratka prizadeval posneti ta mega sci-fi roman Franka Herberta. Nažalost je projekt padel v vodo, nakopičeni umetniški potencial pa se je pozneje prelil v Vojno zvezd in Aliena. Evo, Dune ni le the best ZFEP, ampak je tudi presek vesoljskih blagovnih znamk. No, to je bil Alien, osmi potnik, na kratko. Za več se seveda gleda celotno trilogijo. Domov pa naj nas pospremi Ripleyjeva v svoji opravi iz trgovine Mark & Spencer in v prizoru iz prvega dela, kjer se je nameril globok spanec, pa odkrije, da na krovu čovnička ni sama svojo muco. Iz ljubljanskega studija 137, to je bilo Kinotožje. V tem prizoru bi Ripleyjeva morala biti pravzaprav gola, kar bi na najboljši način prikazalo ranljivost proti popolnemu organizmu. Pa še lažje bi se drkalo. Studio se s takšno goloto ni strinjal. Hotel je cenzorsko oznako R, kar pa ga ni odvrnilo od tega, da igrač Aliena ne bi prodali komorkoli.